Prosim te, zagrej rok. Nič ni deloval. Jaz vem, kako je to, ko prideš iz hleva in komaj čakaš, da se stuširaš, da dišiš. In da še potem dobiš eno tako masažo, tega jaz nisem dobila, tako da. Boris je res lahko vesel, da je dobil ful paket spa tretmaja v hiši. O, Laura, presežno, toliko je dober, neverjetno, je ful dober masera. Ja, ti vam jaz tečaj naredil iz osnovnih masaž, ve? Ja, Laura je vse povsod. Mal je z Nikom, mal je z Igorjem, ja, zdaj pa je z Borisom in tukaj se čuje nekaj čudnega. Ja, direkt si zadela, boli. Ja, more boleti. Dobar je, dobro, bom že preživel. Jaz se ful razumem z Borisom in Boris se ful razume z Igorom in Boris se ful razume z Nikom in jaz se ful razumem z Nikom. Igor pa Nik pa sta zdaj tako, ne vemo niti mi, pa moj niti sama več ne veta. Oziroma, Nik z njim se, Igor pa je tak. In jaz sem zdaj v tej čudni situaciji pristala, ker se jaz tudi z mojo ful razumem, ampak se ostale punce ne na tak. Ja.